Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Minister za notranje zadeve Boštjan Poklukar in namestnik generalnega direktorja policije Igor Ciprle se bosta danes sestala z vodstvoma občin Kočevje in Ribnica. Tema pogovora bodo varnostni položaj in romska vprašanja, potem ko je v zadnjem času prišlo do povečanega nasilja Romov nad lokalnim prebivalstvom in celo policijo. Poklukar in Ciprle se bosta danes srečala s policisti obeh policijskih postaj, županom občine Ribnica Samom Pogorevcem, nato pa še s podžupanom začasnem upravljanju funkcije župana občine Kočevje Gregorjem Koširjem. Rešitve vlade pa so smešne. Včeraj se je namreč na temo zaostrovanja razmer na območjih, kjer živijo Romi, sestala tudi delovna skupina za obravnavo romske problematike, ki koordinira delo posameznih resorjev na tem področju. Na predlog premijeja Roberta Goloba je sklenila ustanoviti še eno posebno delovno podskupino, ki se bo osredotočila izključno na izboljšanje varnosti na območjih, kjer živijo Romi. Torej dobili smo še eno skupino, ki bo delala isto kot vse pred njo. Gre za čisto blefiranje, saj romska problematika ne potrebuje nobenih posebnih rešitev in zakonov, le dosledno izvrševanje zakonodaje, ki že tako ali tako velja na območju Republike Slovenije. Ministrska ekipa Roberta Goloba se bo po počitnicah danes sestala na redni seji vlade. Na dnevnem redu je nekaj zakonskih predlogov, prvo po počitniško zasedanje vlade pa bo minilo tudi v znamenju popoplavnih ukrepov. Ti postajajo glavni vladni izgovor, zakaj v 2 letih in pol ni naredila ničesar koristnega. Na dnevnem redu današnje seje vlade je med drugim predlog sklepa o določitvi objektov za odstranitev na območju občin Braslovče, Mežica, Prevalje, Ravne na Koroškem in Rečica ob Savini. Prav tako je pričakovati, da bodo člani vlade obravnavali predlog novele zakona o obnovi. Slednja naj bi ljudem, ki so jim lanske poplave in plazovi odnesli ali poškodovali domove, omogočila ugodnejše kreditiranje in hitrejši začetek obnove oziroma gradnje. Sprašujemo se, zakaj šele sedaj? Zakaj to vrstnih rešitev vlada ni sprejela že lani avgusta, ko bi bile to vrstne rešitve koristne, ne pa eno leto po poplavah za izboljševanje javne podobe. Pred vlado naj bi sicer bila težka politična jesen, tako poročajo režimski mediji, saj se bodo oziroma naj bi se lotili plačne reforme v javnem sektorju in vseh drugih reform. Tokrat pa bo, naslednje leto bo leto reform, trdi vlada. A šalo na stran, najbrž edina resna stvar, ki jo bodo sprejeli danes na seji vlade, je predlog odloka o povišanju RTV davka. To znajo, obremenjevati ljudi in jim nato prek teh istih medijev lagati, da živijo bolje. V zdravstvenem domu Ljubljana Center na Metelkovi zopet poročajo o novem primeru nasilništva nad zdravstvenimi delavci. Tovrstni primeri so v zadnjem letu v velikem porastu, samo leto so jih v prestolnici zabeležili več kot 100. To gre pripisati tudi negativni kampanji vlade, ki iz meseca v mesec bolj črni zdravstvene delavce. Tokrat se je nezadovoljen pacient fizično in verbalno znesel nad zdravnico. Izrečene so bile tudi grožnje s smrtjo. Je na bolniškem staležu, kot pravijo v zdravstvenem domu, takšni neprimerni dogodki sejejo strah in predstavljajo velik stres za celotno ekipo, poroča Arjan Sajovic. Nasilje nad zdravstvenimi delavci je v porastu. Samo leto se je bilo zabeleženih več kot 100 tovrstnih primerov. Eden od teh dogodkov se je pred slabim mesecem odvil tudi v zdravstvenem domu na Metelkovi. Prišlo je do situacije, v kateri je grozil žalu in prišlo je do fizičnega kontakta z zobozdravnico. Pacient, ki je bil redno naročen, se najprej ni strinjal s priporočeno terapijo, a po pogovoru sta se pacient in zobozdravnica strinjala, da slednjo vendarle začneta. Že takoj po iniciranju anestetika pa je prišlo do incidenta. Začel je pljuvati, odrivne zobozdravnico, žalil in pa agresivno pristopil do nje. Grozil je, da je bo razbil zobe. Neimenovana zobozdravnica je v strahu pobegnila iz ordinacije v čakalnico, kjer so ji na pomoč pristopili čakajoči pacienti. Pacient je v tem primeru odkorakal iz enote, vmes grozil, da bo zobozdravnico poiskal na domu in z njo fizično obračunal. Varovanje sicer imajo vzpostavljeno, kot tudi gumbe v ordinacijah, ki so namenjeni opozarjanju o tovrstnih izpadih pacientov. A zaradi dane situacije ta ni bil sprožen.
Zobozdravnica je zato skupaj z asistentko zaklenjene ordinacije počakala na prihod policije. Kot pravi zobozdravnik Kovačevica, v zdravstvenem domu Metelkova v zadnjih mesecih že 4-krat klicali policijo. Razlogi so bili pa od uničevanja pročelja stavb, nadlegovanja, grožnje s smrtjo in pa verbalnega nasilja. Zobozdravnica je trenutno na bolniški in po besedah Kovačevice se še vedno bori z občutki straha. Ta dogodek je nespremljiv. Vzbuja strah in velik stres za celotne ekipe, stvar, ki se ne sme dogajati. Policija naj bi sedaj izvajala proces preiskave, če je storilec prijet še ni znano. Pa so ukrepi policije v takih primerih učinkoviti oziroma kako je varnostni organ v preteklosti reševal takšne primere? Vam ne znam povedati. Pač prijava se sproži, potem gre pa to postopek z njihove strani. Edino, kar lahko mi naredimo, je to, da s takim pacijentom sprožimo postopek na zdravstveni zavarovalnici za menjavo zdravnika, zobozdravnika, ampak to je pa tudi to. Ker je problematika nasilja v zdravstvenih ustanovah prisotna že kar nekaj časa, se po zbranih podpisih zdravstvenih zbornic pripravlja sprememba kazenskega zakonika, ki bi vsem zdravstvenim delavcem zagotovila večje kazensko pravno varstvo, če bi bile žrtve napada ali grožen. Dr. Beovičeva zdravniška zbornica ob tem dodaja, da s strožjimi kaznimi ni mogoče preprečiti vseh napadov na zdravstveno osebje, bi pa to bil temelj za vzpostavitev reda in primernega obnašanja v zdravstvenih ustanovah. Čeprav Kitajska trdi, da v vojni v Ukrajini ni na ruski strani in da se zavzema za mir, pa to ne preprečuje sicer toplih odnosov med državama, ki imata obe avtokratsko oblast. Tako je prišlo do srečanja premijejev obeh držav v Moskvi, kjer je ruski premije ugotavljal, da zahodne države skušajo ohraniti globalno prevlado in omejiti gospodarski ter tehnološki potencial Rusije in Kitajske. V luči tega je po oceni premijeja Mišustina pomembno, da Rusija in Kitajska usmerita prizadevanja v zaščito skupnih interesov, vzpostavitev multipolarnega svetovnega reda in krepitev usklajenega delovanja na mednarodnem prizorišču. Konkretneje sta Mišustin in Li na srečanju spregovorila o energetskem sodelovanju med državama. Kitajski premier Li Keqiang je izpostavil, da se obseg in kakovost sodelovanja na tem področju povečujeta, Mišustin pa je napovedal, da bo Rusija v bližnji prihodnosti postala največja dobavitelj zemeljskega plina Kitajski. Pri dobavljanju surove nafte je namreč že na prvem mestu. Državi sta sicer zaveznici po sili razmer, saj Kitajska s poželjivimi očmi gleda vzhodni del Sibirije, kamor že desetletja naseljuje svoje državljane. Prav tako Kitajska nima dostopa do energentov in vode, oboje ima Rusija v izobilju. Ukolikor bi prišlo do konflikta, je za Kitajsko strateško bolj pomemben spopad z Rusijo kot vojna z ZDA za nadzor Tihega oceana, a zaenkrat sta državi prijateljici, kar sta na srečanju potrdila tudi predsednika vlad. Evropska unija je neverjetna. Po eni strani se tolčemo po prsih, kako smo zeleni, vodilni na svetu celo, na drugi strani pa skladiščimo plin, ker je vsem normalnim popolnoma jasno, da se zeleno energijo po zimi ne bomo greli. No, skladišča plina v državah Evropske unije so dosegla 90-odstotno zapolnjenost, tako kažejo podatki Združenja sistemskih operaterjev plinske infrastrukture v Evropski uniji. S tem je dosežen cilj Evropske komisije, ki je rok za dosego tega mejnika sicer določila za 1. november. Dosego cilja 90-odstotne zapolnjenosti skladišč plina je izpostavila tudi predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Kot je danes zapisala na družbenem omrežju X, bo to pripomoglo k stabilnemu trgu energentov. S spodbujanjem obnovljivih verov, varčevanjem z energijo in iskanjem novih dobaviteljev lahko plin skladiščimo za zimo, je dodala von der Leyenova. Evropska unija je ukrepe za zagotavljanje nemotene oskrbe s plinom sprejela po napadu Rusije na Ukrajino ter posledičnih sankcijah Zahoda in energetskih protiukrepih največje svetovne države in do leta 2022 tudi največje energetske dobaviteljice Unije. Oskrba pa zna biti motena v prihodnjih letih, saj je Ukrajina napovedala, da pogodbe za dobavo ruskega plina po svojih plinovodih ne bo podaljšala. Evropska unija bo tako morala ruski plin, če ga želi imeti, prevzeti na rusko-ukrajinski meji in ga transportirati v Evropo, kakor ve in zna.
Poglejmo še vreme. Po deževnih in nevihtnih dneh nas sedaj čaka obdobje lepega vremena, nebo se bo razjasnilo, temperature bodo naraščale vse do konca tedna. Danes bo sprva zmerno do pretežno oblačno, čez dan pa večinoma sončno z nekaj visoke koprenaste oblačnosti. Burja na Primorskem bo do poldne ponehala. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 28, na Primorskem do 32 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod po kotlinah kratkotrajna megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 17, na Goriškem in obmorju okoli 19, najvišje dnevne od 28 do 33 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo sončno in vroče. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Nasvidenje.